Misliš, že prišel polno vrano? Ne, po mojem, po vrano. Ja. Misliš, da gramo? Se boji, ne, kako je skočil. Tam se vidi. Horror van. Mateo. Problémás szemben. Hagyd ott, ne. Nem a miénk, ezt is mondjuk. Amit kell, le. Mi caga pista, le, kako jo zagramo, šapa, le. Se snimam, veš? Evo jo, in je čausno. To je eno udarc s šapo. Ajde, ide kako se uspije. Ne vem, ali bo to tamano, ali sem bolj zgreko, pa je rešil. Jo je kar mahno, da ne more, ne. Zlamano malo. Aha, ega, hodi. Sem ti pobrala. Neka mala Vrnjo je pobral, granica. ja. Vrnjo je pobral medved, to besedno. Nem eszem, ez olyan finom a folyam. Zdaj se je čisto umaknil, ne? Gyere, hogy gondoljuk. To je čisto stran. Nézzük meg onnan a másik medvét is. Nézzük a másik, akkor közelekről tudjuk nézni. Gyere, ma nalba néki.